Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V torek je v središču Ljubljane pred parlamentom potekal drugi protestni shod kmetov v zadnjem mesecu dni. Na trgu se je zbralo več tisoč ljudi iz vse Slovenije, kmetje pa so v Ljubljano množično prišli tudi s traktorji in s tem jasno podkrepili svoje zahteve do uradnikov. Stanje v kmetijstvu, še posebej po sprejemanju podzakonskih aktov, lani jeseni na silo sprejetega strateškega načrta slovenskih ukrepov skupne kmetijske politike, je namreč tako pereče, da so kmetje že na opozorilnem protestu 24. marca na vlado in pristojna ministrstva naslovili 15 konkretnih zahtev. Po sprejemu pri predsedniku vlade sta bili na njegov ukaz oblikovani dve delovni skupini. Ena naj bi odpravljala kritične napake v samem strateškem načrtu, druga pa poskušala urediti izjemno zapleteno stanje glede uvajanja režimov Natura 2000. Do torkovega protesta kmetov pred parlamentom v Ljubljani je prišlo, ker je vladna stran za prvi vsebinski sestanek kmetom poslala material, ki ni prinašal predlogov rešitev, ampak so z gradivom pojasnjevali, zakaj se nič ne da narediti. Zato so kmetje na torkovem protestu že znanim 15. zahtevam vladi postavili še dva pogoja. Anton Medved. Predno spet sedemo za pogajalsko mizo, zahtevamo takojšen umik uredbe o programu upravljanja območij Nature 2000. In takojšen umik zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zaščiti živali v delo, ki se nanaša na spremembo nadzora rejnih živali in daje tečajnikom iz nevladnih organizacij pooblastila veterinarskih inšpektorjev in kontrolorjev. Po umiku zakona uredbe in uredbe zahtevamo, da v roku 14 dni pošljete smiselne predloge rešitev za ostale zahteve. Vkolikor to ne bo izpolnjeno, se ne bomo pogajali naprej, temveč bomo še stopnjevali protestne aktivnosti. Dovolje. To sta torej dva dodatna pogoja, da se pogajanja o osnovnih 15 zahtevah lahko začnejo. Irena Šinko, ministrica za kmetijstvo, ki se je na dan protesta mudila na sestanku kmetijskih ministrov v Luksemburgu, je na zahteve kmetov glede najbolj spornih režimov Natura 2000 odgovorila. Torej, glede Nature 2000 smo poslali dejansko obseg Nature 2000, v tem trenutku ne moremo zmanjšati. Poslali smo pa in sicer predlog, da se režim za Naturo 2000 lahko v letošnjem letu izvaja prostovoljno. To pomeni, da v tisti 750 hektarjev, kjer je ta režim spostavljen, bi lahko naj v režim vstopili samo tisti, ki to želijo, za ostale bi pa bil potem režima ne bi bilo. Ravno tako smo poslali za območje trajnega travinja, da se to območje lahko individualno z predstavniki Zavoda za varstvo narave in pa z predstavniki kmetijsko-svetovalne službe od posameznega kmeta do kmeta pregleduje in se dejansko lahko tudi spremeni območje na ta način, da se pač usmeri tam, kjer ne bo tako problematično za kmetovanje. Stališče kmetijske ministrice je popolnoma enako, kot so ga nekaj minut kasneje sporočili z Ministrstva za naravne vire in prostor, in sicer izvajanje ukrepov režima Natura 2000 bo v letošnjem letu prostovoljno, prihodnje leto pa bo režim obvezen. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo.
Lahko torej rečemo, da gre za popolno ignoranco zahtev kmečke strani, kar pa je postalo že del igre, kar je popolnoma nesprejemljivo. In zato se je tudi zgodil torkov punt kmetov. Na to je med drugim na protestu opozoril predsednik Zadružne zveze Slovenije Borut Florjančič. Zakaj protest? Zato, ker sta slovenska kmetijska in okoljska politika pozabili, da je prvi cilj kmetijstva tudi trajnostnega hrana. Časovna stiska pri pripravi strateškega načrta ne sme, ne more biti izgovor, saj se pripravlja toliko, skoraj toliko časa, kot se bo izvajal. Na številne pisne pripombe, zahteve stanovskih organizacij ni bilo odgovorjeno. Številni usklanjevalni sestanki so doživeli zaključek v obliki zapisnikov šele po potrditi strateškega načrta. Še več, obvezni režim v okviru plačila Natura 2000 sta pristojni ministrstvi v strateškem načrtu uskladili sami in dali vladno proceduro brez predhodne predstavitve nam, skrati vam, kmetom. Rezultat je, da imamo danes dva strateška načrta. Tistega, ki ga je sprejela slovenska vlada in enega, ki smo ga poslali v Evropo. Ta drugi ima 500 hektarov več v Naturi 2000. Kateri je pravi? Zakaj protest? Zato, ker so slovenski uradniki pozabili, da imamo v Sloveniji samo dobrih 8 arov površin ornih na prebivalca. Evropa povprečno ima 3-krat več. S čemer tudi državljanom odzemajo pravico do dolgoročne prehranske varnosti. Nedavna izkušnja je, da v času kriz se lahko meje zaprejo. In kaj bomo potem? Kdo od uradnikov bo prevzel odgovornost zaradi nesmiselno in netrajnostno postavljenih okoljskih ukrepov? V Sloveniji ne bo niti predelave hrane, niti biotsko pestrega okolja. Zakaj protest? Zato, ker je pravica kupca, da resnično ve, kakšno hrano kupuje, odkot izvira, kdo jo je pridelal. Pravica kmeta pa je, da je za svoje delo pošteno plačan. Spomnimo. Uvedba obveznih režimov Natura 2000 je potekala skrito pred očmi javnosti. V okviru strateškega načrta sta se o tem dogovorili obe vpleteni ministrstvi brez vednosti kmečke strani. Z uredbo o programu upravljanja območij Natura 2000 pa so te režime poskušali čim bolj neopazno potisniti na določene predele Slovenije. Eden takih predelov je Ljubljansko barje, kjer so s to uredbo točno določili površine, na katerih bodo kmetje morali izvajati režim. Tako bodo kmetije primorane 200 hektarov najboljših njiv spremeniti v stelnike, ista usoda pa čaka še 500 hektarov travnikov, na katerih zdaj pridelujejo krmo za živino. Kaj to v praksi pomeni, je na primeru njihove govedorejske kmetije povedal mladi kmet Jan Modic iz Matene. Zdaj, naša kmetija je živinorejsko usmerjena oziroma pač pridelujemo mleko. Zdaj, na naši kmetiji se v bistvu najbolj zadeva ta uredba o Naturi 2000 in z sprejemom te uredbe nam bojo praktično onemogočili kmetovanje v naprej. Ne? Ker pač mi današnjo kmetijo smo pripeljali do sem z lastnimi sredstvi in z krediti in s temi zadevami. In če bojo našo kmetijo danes obsodili, da bo zgubila takšen del površin, pač jutri tega ne bo več možno nadaljevati. In verjetno se nobeden ni vprašal, kako bo to vplivalo na kmete, na družine in na vse te zadeve. Pač oni so predpisali uredbo, omejili so nam kmetovanje, s tem z možnost pridobivanja sredstv za plačevanje teh stvari in to je na dolgi rok obsojeno na propad. Pač naša kmetija je obsega 60 hektarjev, od tega je dobrih 30% v tem območju. Vsi pa vemo, če pač 30% vzamemo ven, da je to obsojeno na propad. Mi smo obsojeni na propad z tega vidika, da pač krmo za živali ne moremo pridelati na lastnih površinah, torej jo moramo kupiti oziroma zmanjšati stalež. Če pa zmanjšamo stalež, pa zmanjšamo prihodke in vse te zadeve. Danes pač na naši kmetiji je zmožnost, da eden se preživlja s temu, potem ga tukaj ne bo. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo.
Predstavniki Zavoda za varstvo narave, Ministrstva za naravne vire in prostor ter predstavniki številnih nevladnih okoljskih organizacij trdijo, da je spremembe njiv in travnikov v steljnike zahtevala Evropska komisija. Podariti je treba, da bi bila to zelo neobičajna praksa, saj Evropska komisija ponovadi od članic zahteva, da se v okviru območi Natura 2000 stanje ne slabša, v primeru sprejetih ukrepov pa zahteva, da so ti postavljeni v dogovoru z lastniki in ti vstopajo ukrepe prostovoljno. Na ravni države pa je potrebno zagotoviti, da se postavljene obljube tudi realizirajo. Uvajanje režimov Natura 2000, za katere je jasno, da se bodo v prihodnih letih samo še širili in povečevali, postavlja veliko grožnjo obstoju kmetij. Še posebej so pri tem prizadeti mladi kmetje, ki ob prevzemu kmetij veliko vlagajo in lahko ob uvedbi režima čez noč ostanejo praznih rok. Anja Magar, predsednica Zveze slovenske podeželske mladine. Si res dovolimo preveč, ko glasno povemo, da zahtevamo dostojne pogoje za kmetovanje in s tem za naše življenje? Mladi menimo, da ne. Postavimo se zase in glasno povejmo, dovolj je. Hrana je nekaj, kar zadeva vsakega izmed nas. In mi smo tisti, ki jo pridelujemo, predelujemo, delček zase, večino pa za vse Slovence, za vse družine, za celotno družbo. In to bi radi počeli še naprej, če nam bodo odločevalci to le pustili. Kajti kdo bo slovensko kakovostno hrano v bodoče lahko zagotovil, če mladim ne bo omogočeno preživetje od kmetijstva? Ali če vprašam drugače, kdo bo odgovarjal takrat, ko bo na trgovskih policah samo še taka hrana, ki je kmetje zagotovo nočemo na svojih krožnikih? Verjemite, mladi nismo neumni, da bi postali hlapci na svoji lastni zemlji. Tako je v torek na protestih opozorila Anja Magar, predsednica Zveze slovenske podeželske mladine, in seveda požegla bučen aplavz. Zdaj pa vas vabim, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, da prisluhnete še nagovoru predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Romana Žvegliča na torkovem protestu kmetov. Spoštovane kmetice, kmetje, Slovenci, Slovenke, državljani naše lepe domovine. Res je, da se pri šahu, pri tej kraljevski igri ponavadi najprej žrtvuje kmeta. Vendar pa samo kmet je tisti, ki lahko zamenja kraljico. Zato je nujno, da se pri pripravi zakonov ured vključi stroko in nas kmete. Kajti pridelava hrane, obdelanost kmetijske krajine se dotika slehernega državljana. Če vsak človek vsaj enkrat v življenju potrebuje zdravnika, odvetnika, duhovnika, pa kmeta rabi vsak dan. Zato kmetje potrebujemo potrošnika, kakor potrošnik potrebuje nas. Pridelava varne hrane je in mora biti nacionalni interes. Slovensko kmetijstvo je s svojimi majhnimi kmetijami najbolj okolju prijazno kmetijstvo v Evropski uniji. Imamo največ medvedov, pa ne tonetov, ampak onih gozdnih, volkov na površino. Imamo največ ohranjenih živalskih vrst in zato smo zaslužni kmetje. Kontrolirajo nas iz zemlje, zraka in preko satelitov.
sedaj nas naj bi še na hitro priučeni ljubitelji živali. Tistim, ki govorijo, da krava, prašič, kura ne paše v slovensko kmetijstvo, pa sporočamo, da je to tako, kot da riba ne paše v vodo. Slovenski kmetje smo z umnim kmetovanjem, s strokovnimi nasveti stroke obdržali pitno vodo. V naši državi je voda pitna iz vseh pip. To je vrednota, katero bomo slovenski kmetje nadaljevali. Dovolj je eksperimentov na naših gruntih, dovolj je eksperimentiranja z našim potrpljenjem. Pustite nam obdelovati našo slovensko zemljo. Imamo znanja, ne vzemite nam upanja. Bog živi slovenskega kmeta, Bog živi slovensko kmetijstvo. Tako je vse zbrane na torkovem protestu kmetov pred parlamentom nagovoril predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič. Glede na reakcije pristojnih ministrstev in na dejstvo, da se o najbolj perečih in za obstoj kmetijstva najbolj pomembnih zadevah sploh niso pripravljeni pogovarjati, je težko predvideti, ali bo v prihodnjih dneh tako na Ministrstvu za kmetijstvo, še bolj pa na Ministrstvu za naravne vire in prostor, prišlo do sprememb v stališčih. Verjetno kmetom ne bo ostalo drugega, kot da svoj protest zaostrijo. V torek so z invazijo traktorjev na Ljubljano pokazali, da mislijo smrtno resno. Jih bo neodgovorna oblast prisilila, da posežejo po hujših in bolj bolečih ukrepih. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Podcast Radia Ognjišče. Na Radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Naša gostja v naslednjih minutah je magistrica Tatjana Čop, urednica pri Kmetijski založbi, tista, ki pripravlja prilogo Predelava in prodaja. Tatjana, lep pozdrav. Lep pozdrav, Robert. V prilogi Predelava in prodaja si, ko se sploh še ni vedelo, da bo potekal ta protest, pisala o tem, da nimamo konsenza, ali država sploh potrebuje kmetijstvo, ali sploh potrebuje kmeta, in potem se vse skupaj dogaja zaradi tega, ker se vsak igra s tem vprašanjem, kmetje pa so potem tisti, ki ostanejo ponavadi v zraku in ponavadi so to mladi kmetje, ki razmišljajo, ali bi ali ne bi. Bi lahko morda to dilemo še malce pojasnila našim poslušalkam, poslušalcem. Ja, mene je že pred leti me je to zelo zanimalo in še takrat, ko sem še malo upala, so še mogočem rekati kmetijski ministri, ki sem jih bolje poznala, sem vsakeč vprašala, ali bi bil pripravljen dati v državni zbor nek dokument, da bi ga sprejel kot soglasno, da bi mogel soglasno, pač večinsko sprejel dokument, ki bi rekel, mi potrebujemo, mi hočemo slovensko kmetijstvo, slovenskega kmeta, hočemo slovensko hrano. Ker v Franciji so to res naredili, to že mnoga leta nazaj, in naslednji korak je bil to, da je takratni minister za kmetijstvo skupaj z predsednikom vlade poslal, reka kar depešo, kar tako nujno pismo, vsem ministrstvom, vsem inšpektoratom, vsem, ki pišejo zakonodajo, ki jo preverjajo na terenu, kot ukaz je mogoče težka beseda, vendar napisal je tako, da ker smo se odločili, da želimo imeti kmetijstvo v Franciji, da želimo podpreti francoske kmete in jesti francosko hrano,
Vas prosim, da vso zakonodajo pregledate, preverite, ali dobro deluje, in vse zakone in vse predpise, ki onemogočajo kmeta, da se razvija, popravite takoj. In naredite nove, če je potrebno, oziroma ukinete, če je potrebno. Mislim, jaz tisto pisem takrat prevedla in poslala tedanjemu ministru, ni pomembno, kdo je to bil, ampak nobenega odziva sploh nisem dobila. Ne? In potem sem še na zbornico poslala in tudi od tam ni prišel odziv, tako da sem potem, moram reči, bila kar žalostna, ker se mi zdi, da to je bilo ena taka stvar, ki bi jo moral v roke prijeti, pomahati. Poglejte, država, ki je uspešna, ki ima težave, seveda, ne? Ampak država, ki je nekaj znala narediti, stopila en korak in pomaga, hoče pomagati, dobro. Tle so potem različni interesi in tudi vedno vse ne uspe, ampak vseeno neka taka, en korak, ki je bil strašno pomemben, ne? To je bilo tam v medijih zelo odmevno in ljudje so zelo podprli to, ne govorim sem kmetje, ne? Potrošniki so podprli in so pohvalili, mediji v Franciji so zelo kritični, ne? Mogoče bolj kot pri nas še, ne? Tudi do vlade pa do ministrstev. Posameznih, ampak so pohvalili, ne? So rekli, lejte, to pa je en tak konkreten korak, ko res rečeš, zdaj sem pa nekaj naredil in so res to dela na terenu. Ne? Že tako imajo oni bolj kmetom prijazno sprejemanje zakonodaje tudi na splošno na drugih področjih, ampak to, da so vključene organizacije že v bistvu še preden se začne pisati, ali pa da same lahko rečejo, lejte, to je naš problem, a dajmo nekaj narediti, a je to zdaj uredba, ali je pravilnik, ali je zakon, ampak bomo skupaj začeli in potem povabijo vse, ki se to jih dotika, ne, do potrošnikov, do naravovarstvenikov in ljubiteljev živali kot organizacij, da to predelajo in na koncu pride ven dokument, ki je spremljiv. Še enkrat rekel, ne, o tem, kaj je dober dokument, ne, kaj je dober vladar, ki naredi take predpise, da nikogar preveč ne osrečijo ali pa preveč ne razžalostijo, ampak oboji so rahlo žalostni in rahlo srečni, tako da nekje pokriješ vse potrebe, ampak narediš, ne, narediš nekaj, kar rešuje težave. Ne. Ja, če potegnem črto pod strateški načrt, za katerega kmetje pravijo oziroma v teh kmečkih organizacijah, da obstaja verzija, ki je bila skupaj z njimi sprejeta in tista, ki je bila potem predstavljena in sprejeta v Bruslju. In ko vidim te podzakonske akte, ki se zdaj sprejemajo, ki so botrovali pravzaprav temu protestu kmetov, zato ker so bili pisani tako, da bodo žalostni kmetje in zagranjeni in ne bodo mogli delati, veseli pa tisti drugi na drugi strani, torej naravovarstveniki in razni ljubitelji, se sprašujem, zakaj v Sloveniji ne zmoremo takega koraka. Verjetno smo ga zamudili. Kaj meniš? Jaz sem večni optimist in mislim, da zamudili še nismo. Je pa res to, kar si ti rekel na začetku ure, je 5 čez 12, zdaj, če se zmenimo, da je 13. ura tista, ki je ta prava, je še nekaj časa. Neznanka pa je pravzaprav to spreminjanje zahtev, ker nimamo usmeritve, torej, da potrebujemo kmetijstvo, da potrebujemo slovensko hrano, da bomo delali na tem, potem pridejo mladi, ki ne vejo, kaj se bo zgodilo prihodnje leto, ne vejo, kaj bo leta 27, recimo, če zdaj govoriva čisto konkretno o vseh teh zahtevah, ki se obetajo, med tem, ko vsi tisti, ki vse to snujejo, že vedo, kaj bo leta 32, recimo, tudi pri nas. To je pa zdaj tista glavna zadeva in verjetno mladi dolgo tega ne bodo gledali. Tudi na protestu je bilo slišati. Ja, ne, seveda. Ne. In zdaj, če se sam malo nazaj ozremo, če se spomnimo tiste uredbe, ki je naenkrat ogrožala projekte v teku mladih prevzemnikov, naprimer, ne, pa se je potem bila sreče spremenjena. Ampak to, ne, da nekdo začne na eni podlagi in potem mu ti tisto izmakneš in mu daš nekaj drugega, kar je popolnoma drug rezultat, to je pa nedopustno, nesprejemljivo. Ne. In pol tudi se sprašuješ, a potem se država tudi igra oziroma tudi z evropskim denarjem konec koncev, če nekaj finansiraš, ker potem je tako kot tisti projekti, ki ostanejo v obliki usmerjevalnih tabel nekam, kjer ni načni, ne? Če se spomnimo malo nazaj na par takih zgodovinskih projektov, kamor je šel denar za to, da je šel, da so se pohvalila, ne? Ja, pa je to res
huda dilema. Ne? Zdaj, vsak mladi prevzemnik, ki bo začel razmišljati, bo rekel, ne, kaj mi pa jamči, da bo to res tako. V redu, država bo zdaj dala na podlagi mojega programa, bom dobil denar, ampak pol, ko bo tega denarja konc, ko mi se začel delati in ko bo moral se to poplačati, ne, in da bo to moje delovno mesto do upokojitve, ja, potem je pa, ne vem, če bo se kdo odločil, ne, če ne bo pripričan v to. Jaz ne razumem, da tega ne vidijo na ta način. Zanimivo, ampak kmet je prav takrat na Igu, tistem prvem puntu, ki se je zgodil zaradi vzpostavitve režima na Barju, so zahtevali, da do 1. aprila, ko se je začela subvencijska kampanja, povedo vse zahteve, ki bodo veljale naslednjih 5 let, ampak niso bili uslišani tudi takrat, ne. Ja, ne, in tle sem spet malo kritična do medijev, ker se tudi ne sem na tem področju, pogosto ne vrtajo, ne, malo kdaj in malo kateri novinari so sposobni vrtati, da pridejo do odgovora, pa tudi, če ni povšeči, ne, tistemu, ki ga prizadene, ampak mislim, pravica javnosti je, da zve in tudi seveda ciljene javnosti v prvi vrsti, se pravi tisti, ki se jih to tiče in ostalih, ne, da dobijo odgovor na vprašanje, ne, ker je nedopustno je, da ostane odgovor v zraku, a ne. To ne vem, mislim, kje je to še kdo videl. Ne? Se reče tudi sam ja ali pa ne. Ne? Mislim, ne se ne nekaj povejo. Ne? A čem kmetovati, ja ali pa ne. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Naša gostja v današnji nedeljski kmetijski oddaji je magistrica Tatjana Čop, urednica priloge Predelava in prodaja, ki izhaja v Kmetovalcu pri Kmetijski založbi. Prej sva bila ob aktualnem dogajanju, zdaj pa bi malce pogledala v zadnjo številko. Išla je pravzaprav v aprilskem Kmetovalcu. Naročniki so zdaj dobili že majskega, ki prinaša veliko, veliko zanimivih zadev za opravila, ki so zdaj tik pred vrati in ponekod se tudi že začela. Videl sem, da si o peki kruha začela oziroma zapisala en zelo zanimiv članek. Ja, v bistvu prvi in zadnji članek se dotikata kruha peke in sicer umetniškega pristopa. Aha. Prvi članek je zapisala Tanja Gobec, kolegica naša, in sicer je opisala pristop ženske, ki se odloča, da bo dala neko umetniško noto kruhu, tako da prav sama zase pravi, da je kreativna pekovka ali pa umetnica pekovka. Tako da dobro vidim tudi na par primerov, kako jih dela in kako to zgleda. Peče pa tudi običajen kruh, no, to je en tak zanimiv članek. No. Zadnji se pa je pa opisano in tudi sliki prikazano, kako se delajo medeni kruhki, srčki, lunini krajčki, se pravi to, kar so včasih so rekli, da je samostanska obrt, no na Moravškem pa to rokodelke še obvladajo in ponovadi za neke okrogle obletnice se naredi tako okrašeno srce pečeno in tudi to je pač treba videti, ne da se povedati. Lahko pa se v Kmetovalcu tudi vidi na sliki in prebere. Zanimivo mi je bilo prebrati tudi tisti osrednji članek v tokratni prilogi, Predelava in prodaja. Ostavila si se pri podjetju, ki ponuja rešitve za kmetije, ki se spuščajo na to področje, na zelo različnih predelavah, bi lahko rekli, od mesa do kruha, do sadja in tako naprej. Ja, namreč prišla je do mene novica, da so odprli celo pravo samopostrežno trgovino v Žalcu. Podjetje Via je bila dejansko majhna obrt včasih, ne? In ko je prišla v roke sedanjega lastnika, ki že počasi prepušča tudi sinu, ki bo tudi naprej delal, se je razvila v veliko podjetje, ker zaposluje tudi zadovoljne delavce, bom rekla, in so odprli to trgovino. V Žalcu mislim, da vsi tisti, ki se ukvarjajo s predelavo, res morajo pogledati, kaj lahko zase dobijo, itak pa vse delajo po meri, bom rekla, po naročilu in tudi znajo svetovati, kako se
kaj potrebujejo kmetije. No? In tle govorimo o predelavi mesa, mleka, sadja, peki kruha, pa tudi turistične kmetije, ki potrebujejo recimo kakšne robote za mešanje, ko je že tega veliko, a ne? In podobne pulti, umivalniki z inoksa. Ne? Vse to, kar pride prav v eni taki kuhini ali pa predelavi. Mnogi pohvalijo predvsem na svet, kako nekaj spraviti pod streho za to, da potem ne bo hrbtenica bolela, pa da bo delo hitreje narejeno. Ja, se vse v bistvu na ta način tudi pristopajo, ko delajo, te stroje razvijajo, da upoštevajo vse te dejavnike. Ne? Sem pa doživela presenečenje, ker nisem vedela, ko sem prišla tja, so mi pa povedali, da so razvili ravno takrat so končali, razvili mobilno perutninsko klavnico. In sem si jo lahko ogledala, čeprav ni bila čisto dokončno urejena, no takšna pa je na sliki v Pipu tokratnem, tako da si lahko pogledate. Dan po tistem, par dni po tistem, ker sem bila, so tudi pripravili in se odpravili na eno, reka, preverjanje žal v sosedno državo, na Hrvaško, v Zagreb, zato ker niso nobene inštitucije najdel v Sloveniji, ki bi rekla, ja, to nas pa zanima, bomo pogledali pa povedala vse tako, kot more biti, ali bi bilo treba še kaj. To je mišljeno kot klavnica, ki bi na manjših kmetijah, ki redijo perutnino, ne, bi lahko storitve klanja delala. Ne? Se pravi, to bi, so rekli, da to nekje bi mogli pri tej kapaciteti, ki si jo zamislili, ne, bi mogli pokriti dve delovni mesti. Tako da je zanimiva stvar za vse tiste, ki recimo, ne, konc koncev so lahko tudi dva brata na kmetiji, za enega je kruh, kot vedno za drugega, pa ka mogoče bi tudi nekaj s kmetijstvom delal, ali pa kakorkoli hočem reči, je to možnost, a ne, za neko dodatno dejavnost na našem podeželju in razmišljajo že o tem, da bojo bojo preuredili najprej v klavnico za drobnico, pa potem bojo videli mogoče pršič in tako naprej. V glavnem, zdaj trenutno je, in to je njihova inovacija, tako da se mi zdi, da kadar ima je dober. No? Pohvalno dejanje, ker dobrobit živali je tudi to, da ni prevoza v klavnico, ker žival pravzaprav, ker nikoli tega ne doživi, samo takrat pred klanjem pravzaprav. Za njo to pomeni velik stres. Tako je. Ja. Tatjana, za konec še pogled proti maju, dobrote slovenskih kmetij. Letošnji festival je pred nami. Tudi v prilogi predelava in prodaja si ga napovedala. Ja, res je. No, ta dogodek je pa tak, da jim moramo reči sem kapo dol, zato ker so se tudi v času korone potrudili in so naredili po svoji moči in so poskrbeli, da nismo pozabili na njih. Tako da ja, 34-tič so organizirajo festival dobrote slovenskih kmetij in sicer od petka 19. maja do nedelja 21. maja. Tako da zdaj se dejansko se že končujejo ocenjevanja in mislim, po tem, ker sem zvedla, koliko število je bilo dano, bo spet en zelo pester nabor in tudi sama dogajanja na Ptuju, v minoritskem samostanu, so vredno ogleda na vsak način. Predvsem pa še enkrat vsi tisti, ki se razmišljate o začetku predelave na kmetiji, je dobro, da si prijete pogledati, ker se lahko tudi lepo pogovorite z tistimi, ki so že uspeli in dobili priznanja večkrat zapored. Tako in vsaka izkušnja šteje, ker se potem človek lažje odloča, kaj ne? Tako je. Kaj pa vsi tisti, ki bodo razmišljali, kako bi prišli do predelave in prodaje, torej te priloge kmetovalca? Ja, PIP lahko naročite ogledni izvod in sicer kar na mojo telefonsko številko 041-366-506. Torej, če vas zanima, vam pošljejo ogledni izvod, potem pa so veseli, če se boste tudi naročili, torej pokličite na 041-366-506. Tatjana vam bo odgovorila in po pošti boste dobili. Tatjana, hvala lepa pa lepo nedeljo. Hvala, lepo nedeljo tudi vsem, ki so poslušali. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Hvala.
Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, to je vse, kar sem pripravil za današnjo oddajo. Do prihodnje nedelje lep pozdrav vam želiva tehnik Boštjan Smole ter urednik in pripravljalec oddaje Robert Božič. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.